tjakajo greber zeleno. Jelica, sonce bo vsak čas ušlo, si gluha? Gleda, takoj ostaneš, drugače bo šiba pela. Samo še hipac, draga mačeha. Vso noč sem predla ostro prejo, samo 2 uri sem spala. Po konci sem rekla, pa pri priči. Odženi vole na pašo. Bi rada okusila trnovo šibo, kaj, lenoba? Saj sem že po konci, samo počešem se in si spletem kite. Jaz te počešem. Hvala, ni treba, saj lahko sama. Jaz te počešem, sem rekla. Daj mi strgalo. Strgalo? Zate je škoda glavnika. Au, kako boli, kako peče. Mačeha, nikar me ne strgajte po koži, saj mi teče rdeča kri. Še smirila se boš, kaj? Ti bom že dala. Razvajenost, razvajena. Seveda, mati te je razvadila, zato pa je tako. Moja mati so me česali z nežno in mehko roko, da so se mi lasje kot žida bleščali. Kite so mi kot rahel pomladni vetrc spletali. Saj, zato pa si tako razvajena. Ala past! Ali lahko dobim kos kruha? Že od včeraj opoldne nisem jedla. Od lakote se mi dela tema pred očmi. Samo jedla bi, delala pa nič. Tule imaš. Kruh iz pepela, z drobnim peskom soljen. Še ta je predober zate. In tako tenko ste mi ga odrezali, da vidim skozen, kako sonce vzhaja. Kaj godrnjaš? Bi rada, da te zbičem užgem? Saj sem že tiho, ne jezite se. Ali lahko dobim še skodelico mleka? Tule jo imaš, požrešnica. To je navadna voda, studenčnica, ne mleko. Mleko je. Ne pozabi, da imam bič v roki. Je mleko ali ni? Je, mleko je. Marš, na pašo. Sosedovo deteljo, si slišal? Dimko, kaj me tako gledaš? Pa Belko, ali se boste pridno pasli? Boste? Na pokopališče bi šla. Nabrala sem šopek svišča in murk. Še 2 vejici macesna dodam, pa bo lep šopek za mamo. Mati, mamica, mati, mamica. Biti mi ni več doma. Ne slišijo me. Samo tih veter veje med cipresami in raznaša vonj šopka čez grobove. Mati me ne slišijo. Kako naj bi me tudi? Mati so mrtvi. Leto in dan je naokoli, kar smo jih pokopali. Mogoče me pa vendarle slišijo, samo odgovoriti mi ne morejo. Kdo bi vedel? Mati moja, šele leto dni je, kar ste umrli, pa so se oče že znova oženili. Hudo mačeho sem dobila, mati. Večkrat sem tepena kot cita, mati. S trgalom me češe, mati, da mi gorka kri kite spenja. S pepelnatim kruhom mi streže, mati, da mi droban pesek pod zobmi škrta. Še pred svitom moram vstajati, mati moja. Ko sonce vzide, sem že s čredo na pašniku. Ko bi vsaj oče z mano držali.
dan, žena. Je južina nared? Saj veš, kako skrbim zate, da bi ne bil lačen, dragi mož. Mlečno kašo sem ti skuhala z maslom, pa ocvirkovo pogačo sem ti spekla, sedi pa jej. Je jerica na paši. Kje pa drugi? Za nobeno rabo ni. Živina izmeraj v škodo uhaja. Kaj hočeš? Otrok je še. Kakšen otrok neki? Dovolj je prebrisana za svoja leta. Najraje bi lenarila in postopala po vasi. Pa tudi za fanti že meče oči. Daj no, tega ti pa ne verjamem. A tako? Ne verjameš? Torej lažem ali kako? Že prav? Takole govori z mano, ko ti vse k nosu prinesem. Nič ne daš na mojo besedo, samo svojo smrklo poslušaš, potuho ji daješ. Saj veš, da to ni res. Res je, res. Če ji naložim kakšno delo, se takoj potegne za njo, češ da je bleda, pa slabotna, pa kaj vem, kaj še. Se je res slabotna. Tudi njena mati, naj počiva v miru, je bila rahlega zdravja. Taka je bila kot omlačen snop. Pri žetvi je kar medlela. Pa mene poglej. To je zdravje. No, zdaj pa jej, da ne bo mrzlo. Mati, mamica. Saj kakšno znamenje mi dajte, da me slišite. Saj čisto tiho mi zašepetajte za lahko. Zdi se mi, da nekaj slišim. Se mi je samo zdelo, ali res nekdo šepeče? Ali samo rožni listi šelestijo? Ali mi vi govorite, mati moja? Jerica, pusti me počivati. Mati, mamica, to je vaš glas. Otrok, zakaj me budiš iz večnega sna? Mati, moja mati, ne morem živeti brez vas. Zemlja me teži, hčerka. Vrni se domov. Mati, ne bodite me stran. Tu pri vas hočem ostati. Pojdi, Jerica, domov. Priporoči se Bogu. Ne grem, mati. Pri vas ostanem. Mrtvi k mrtvim, živi k živim, otrok moj. Nauči se ubogati mačeho. Saj jo ubogam. Spoštuj jo kot mater. Kako ste mogli to reči, mati? Bodi pridna in ubogljiva. Potrpi. Odhajam, Jerica. Vračam se v svoj molk. Z Bogom, hčerka. Še sama ne vem, ali sem res slišala materin glas, ali pa sem zadremala na grobu in se mi je le sanjalo. Še sama ne vem, ali je minila ura ali leto. Joj, sonce bo vsak hip zašlo. Po čredo moram in domov. Večernica že zvoni. Večerja se že na mizi kadi, smrkle pa še od nikoder. Gotovo se je živina sparjene detelje nažrla in obležala za potjo. Ta deklina je samo za škodo pri hiši. To je zato, ker jo ti zmeraj zagovarjaš. Nič je ne zagovarjam. Šibo zasluži. Gotovo se po vasi potepa in Bogu čas krade. To jih ji bom naložila. No vidiš, se je že doma. Kot si
hodila tako dolgo? Na materinem grobu sem bila. Au, nikar, ne tepite me, saj nisem nič hudega storila. Še jezika ti misliš? Alo, opravi živino, pomozi pa brž noter. Cel kup preje te čaka, da jo spredeš. Ne boš le narila, nikar ne misli. Ne bom dobila večerje. Ne, večerjo si zamudila. Spravi se v hlev. Daj no, zmigaj se že. Brž kolovra tu. Ampak, mačeha, lepo vas prosim, nocoj se ne sme presti. Zakaj pa ne? Kaj ne veste, da je nocoj kvaterna noč? To je stara vera, prazne marnje. O kvaterni noči hodi huda torklja okoli hiš. In če zasliši brnenje kolovrata, pride v hišo in zaduši predico. Tako so mi Ranka mati pripovedovali. Nocoj ne bom predla, mačeha. Prosim, nikar me ne silite. Strah me je. Strah? Prismoda neumna. Alo, prest. Do jutra mora biti spreden ves skup. Jaz grem spat. Dovolj sem se nagarala za danes. Zdi se mi, kot da bel obraz gleda v izbo. Ne, saj ni nič. Mogoče torklje sploh ni in so si jo izmislili ljudje, da bi z njo plašili otroke. Pa vendar spet je šinila bela senca mimo okna. Kaj, če je res torklja? Najraje bi nehala presti in se skrila pod mizo. Ampak ne smem. Do jutra mora biti vse spredeno, je rekla mačeha. Kdo prede o kvaterni noči? Joj, torklja! Zmili se, odpusti. Mar ne veš, da se o kvaterni noči ne smeš dotakniti kolovrata? Vem. A če do jutra ne bom spredla vse preje, me bo mačeha spet pretekla z bičem. Ne zameri, torklja. Zelo se te bojim, a mačehe se bojim še bolj. Moram presti. Umiri se, dekle. Nič ti ne storim. Mirno pojdi v svojo posteljo in lezi. Jaz bom predla namesto tebe. Ti, da bi predla namesto mene? Jaz. Zdaj pa lezi počivat in nič se ne boj. Lahko noč, otrok. 1000-krat hvala, torklja. Lahko noč. Kakšen hrup pa zganjaš ti, smrklja. Le kje imam bič? Joj, groza, kakšna pošast. Torklja, na pomoč.
Rešite me! Poglej, kakšno lepo nit sem spredla. Ne pretanko, ne predebelo. Kaj praviš? Usmili se me, strašna torklja. Ne pretanko, ne predebelo. Kaj meniš? Kaj bom z njo? Morebiti bi jo rada imela. Dam ti vso prejo, samo pusti me. Ne pretanko, ne predebelo, kaj? Kot nalašč, da ti okoli vratu ovijem. Jo zategnem, takole. In zdaj odletiva skupaj na Hudičevo goro. Tam boš lahko z vragom polko plesala. Petelin bo vsak čas zapel. Vstati moram, pa na pašo gnati. Joj, so bile sanje ali resnica? Najbrž se mi je samo sanjalo, da sem morala presti na kvaterno noč. Le kako, da me mačeha še ni vrgla iz postelje? V izbo stopim in pogledam. Vse je izginilo. Kolovrat, preja, stolec, vse. In okno je odprto. Mačeha, kje ste? Oče, oče! Kaj je, Jerica? Oče, pomagajte mi. Kolovrat je izginil in preja z njim. Branite me pred mačeho. Kje neki je? Ponavadi že na vse zgodaj razsaja po kuhinji. Oče, niso bile sanje. O čem pa govoriš? Glejte, sled. Torklja jo je odnesla. Torklja? Bodi na pametna, kakšna torklja neki? Sinoči me je mačeha prisilila k preji. Se je bila vendar kvaterna noč. In vendar sem morala. Torej je to storila nalašč, da bi te torklja odnesla. Res je prišla torklja, ravno o polnoči, oče. In mi je rekla, naj ležem spat, da bo ona predla namesto mene. Mislila sem, da so bile sanje. Kot vidiš, niso bile. Spet sva sama, Jerica, in ostala bova sama. Izučila me je. Pripravila bom zajtrk, oče. Le daj. Glejte, kako je rosa bogata. Lep dan bo. Bo, Jerica, bo.